Že v otroštvu so mi starši pihali mehurčke, jaz pa sem jih samo opazovala, včasih pa sem jih tudi pokala. To je bila zame res neverjetna izkušnja. Navdušila me je njihova oblika, njihova krhkost, najbolj od vseh pa me je navdušilo to, da so se na njih prelivale barve mavrice. Sčasoma sem tudi sama želela pihati mehurčke in narediti nekaj tako lepega, kot so naredili to moji starši. Ko sem se naučila pihati mehurčke, ne boste verjeli, ampak to je za otroka ena izmed najtežjih stvari, ker otroci niso tako potrpežljivi, kakor starejši. In zdaj se nam to zdi ena izmed najbolj enostavnih stvari, da pihamo mehurčke. Takrat me je navdušila predvsem to, da mi je uspelo nekaj, kar so naredili moji starši. Svoje raziskovanje sem nadaljevala na začetku osnovne šole, ko sem ugotovila, da za pihanje mehurčkov ne potrebujem posebnih pripomočkov in zato potrebujem samo milnico. Pri vsakem umivanju rok sem pihala mehurčke, ki so me navdušili, čeprav niso bili tako obstojni, še vedno pa so se na njih prelivale barve mavrice. Nekateri pravijo, da je mavrica eden izmed najlepših pojavov, ki jih lahko naredi narava. Pravijo tudi, da je na koncu mavrice zaklad. Torej so mehurčki en majhen zaklad, ker se na njih prelivajo barve mavrice. Nekje na začetku tretjega razreda pa smo z mojo sestro in mami pihale mehurčke iz tempere, ki smo jih pihale na voščilnice za novoletne praznike. Čez celo pred sobo smo postavile časopisni papir in plakat, na katerega smo pihale mehurčke. Navdušilo me je to, da je nekaj tako lepega, kot so mehurčki, pustilo vtis in da so vsi pravili, da so te voščilnice ene izmed najbolj izvirnih, ki so jih dobili za novoletne praznike. Nekje na začetku 8. razreda smo pri poskusih kemiji delali poskus sladkorni mehurčki, ki je še danes moj najljubši poskus. Všeč mi je bilo, da smo lahko združili dve tako dobri stvari, sladkor in mehurčke. Pri tem poskusu pa me je presenetilo tudi to, da mehurčki niso bili okrogle oblike, da te mehurčki niso počili in da so bili bolj obstojni. Najbolj presenetilo me je pa izmed vsega to, da se na njih niso prelivale barve mavrice, pa so me še vseeno navdušili prav tako, kakor navadni mehurčki. Na začetku 9. razreda je meni in moji najboljši prijateljici Kati najina mentorica Tina predlagala, da ta poskus predstaviva na tekmovanju iz poskusov. Všeč mi je bilo to, da ga bom predstavila z tako posebno osebo, kot je Katja. Všeč mi je bilo pa tudi to, da bom lahko svojim vrstnikom in pa ocenjevalcem dokazala, da iz tako preprostih stvari lahko narediš stvar, ki si jo bodo zavedno zapomnili in se bo vtisnila v njihovem srcu. S tem poskusom so se potem uvrstili na državno tekmovanje. To je bila najmanjša stvar, ki so jo pričakovali, ker je ta poskus res enostaven. Očitno se je vtisnil v njihovem srcu, ker je bila publika zelo navdušena nad njim. Najbolj se spomnim enega vprašanja izmed ocenjevalcev, ki me je vprašal, zakaj nisva namesto belega sladkorja uporabili rjav sladkor. Takrat sem odgovorila, da ga niso uporabili zato, ker ne bi vedeli, kdaj mehurčki dosežejo pravo temperaturo, ker takrat spremenijo svojo teksturo, obarvajo se na rjavkasto in lahko vohamo karamelo. Ker nismo delali s termometrom, zato nismo vedeli, katera temperatura je prava. Ker pa sem oseba, ki rada razišče stvari, ki jo zanimajo do konca, sem še naprej raziskovala. Ugotovila sem, da mogoče mehurčki sploh ne bi uspeli tako lepo, zato ker je rjav sladkor veliko manj prečiščen od belega. Na državnem tekmovanju so osvojili 3. mesto in za nagrado sva šli na mednarodno konferenco in sva tam ta poskus predstavili učiteljem. Všeč mi je bila njihova skrb in njihov odziv, da z mehurčki ne bi popackali tal. In ena izmed udeleženk se je tako trudila loviti enega od mehurčkov, da sem jaz naslednjega že pihnila in sem ga pihnila skoraj da v njene dolge lase. In mislim, da bi tist mehurček veliko večjo škodo povzročil v njenih laseh, kakor pa na tleh in bi potem mogel to spucati. Z vso to zgodbo sem želela povedati, da sem z eno preprosto stvarjo, ki so me jo naučili starši, torej pihanje mehurčkov, da sem prišla do tega odra in lahko danes tukaj govorim o tem.
Z vsem tem sem želela povedati, da se iz majhnih in čisto preprostih stvari naredijo velike stvari in pomembne, še tako pomembne, da nam bojo koristile v našem življenju. Pomembno je le, da smo mi tisti, ki imamo eno stvar zares radi in da smo mi tisti, ki verjamemo vase, da bomo zmogli. Seveda pomaga tudi, če drugi verjamejo vate in vejo, da bodo zmogel. Mehurčki enkrat počijo, ostanejo pa trenutki in občutja, ki se jih spominjamo zavedno.